20 let je prošlo, Vatupljak iše teče. Veliki koncert ob 20-letnici tamburaške skupine Dupljak. Športna dvorana Kočevje, sobota, 23. november ob 19. uri. Z Dupljaki bodo praznovali še prifarski muzikanti Tanja Žagar, Klapa Galeb, ansambl Tonija Verderberja, Roman Zupančič, Andraž Hribar, Žiga Bižal, Tadej Mihelič, Miha Gorše, Toni Obranovič, Milan Hribar, Matija Marinč. Predprodaja vstopnic po 9 evrov na blagajni Kulturnega centra Kočevje in na vseh prodajnih mestih mreže www.mojekarte.si. Na dan koncerta vstopnice po 13 evrov. Dupljakovih 20. 23. novembra v športni dvorani Kočevje. In še bo teklo.